in seveda tudi poceniti, ker veliko ljudi kljub vsemu se tega ne poslužuje tudi zaradi cen. Drugi problem pa je, da so urniki včasih prav nemogoči. Ob eni drugi razpravi, ko smo se pogovarjali o obvoznici Škofljica, smo se pogovarjali tudi o tem, reči ljudem ne grejo na vlak, in kljub temu, da recimo z avtom pol ure stojijo na križišču na Škofljici ali pa čakajo pred zapornicami, so še vedno pol ure pred službi, kot če bi šli pa na vlak ali pa na avtobus. In najbrž, dokler ne bomo res teh stvari uredili, bomo težko pričali, da se poslužujejo javnega prometa. In če gledam tudi, jaz prihajam z Iga, dobro, tam vlaka ni, ampak avtobus, zjutraj imaš od 6 do 6:30 4 avtobuse, potem enega še ob 8 in naslednji ob 11:20. In kako boš ljudem rekel, in še ta ob 11:20 gre ponoviti prazen, ampak to je pač vse, kar zmore LPP, ki je pač tisti, ki to dela. Zdaj, jaz mislim, da tukaj bo absolutno treba te stvari malo povezati, malo sinkronizirati. Jaz sicer predvidevam, da pač stvari natečejo, če vse namem druge LPP ali pa vlaki, ampak marsikdaj pa ima človek tak občutek, ali pa mora ponekod čakati in zato se ne odločajo tudi za javni promet. Zdaj, mi delamo nove ceste, če boste pogledali proračun, če ga bomo pogledali, stalno nove ceste, tudi iz lokalnega okolja, vsak kilometer ceste je veliko več vreden, kot vse ostalo, kar naredimo v občinah. Potem pa malo zanemarjamo recimo v teh cestah kolesarske poti. Jaz vem, da je včasih težko umestiti ob cesti, recimo še kolesarsko, in to vedno odložimo za nek nedoločen čas, ko je seveda to še veliko teže, če že posegamo v prostor, je smiselno, da pol vse rajši malo več posežemo, pa naredimo. Tudi kolesarsko stezo in ljudi nekako usmerjamo tudi na kolesarske poti. Sej, v principu lahko vsak kolesari tudi po taki cesti, ampak vemo, koliko imamo in nesreč in mrtvih, tako med kolesari, pešci, bi najbrž morali na te stvari biti bolj pozorni. Ne pa, da zdaj na veliko gradimo ceste, čez 10 let bomo pa k tem cestam gradili kolesarske poti. Mislim, to je čist skregano so logiko, da pri pač projektiranju nismo pozorni že takoj na to in da sploh se ne dela neka cesta, ki je recimo ne avtocesta, ampak pač cesta, ne vem, katerega ranga, ker nisem jih specialist za promet, da se pri vseh tistih cestah, kjer naj bi pač potekale kolesarske poti, te tudi umestijo. In jaz moram reči, jaz sem bila kar nekajkrat na prometnem ministrstvu, mi smo sprejeli resolucijo o prometni politiki noter, zapisali kolesarske poti, tudi določili daljinske in ne vem kakšne vse kolesarske povezave, v istem času pa gradimo cesto, kjer te kolesarske povezave ni. In bomo se ne vem kdaj ukvarjali s tem, ko bo najbrž jih tokle povozili in ko bomo pač se prisiljeni tudi s tem ukvarjati. Jaz sem v Londonu govorila, čeprav sem bila tudi tam, me pa predvsem sem je zdela v redu, oni so se tudi precej osredotočili na kampanjo za otroke, naredili računalniško igrico, CD-je in jih zanimirali in v bistvu od malega jih navaja na javni promet, ne pa da vsak otrok sanja, kaj vse bo počel, ko bo imel svoj avto, ampak jih je treba najbolj tudi drugače navajati. Tako da jaz mislim, da če se vrnem na začetek, javni promet s tem, da najbrž bo itak treba delati pač najprej okolico Ljubljane, okolico Maribora in večjih mest, potem pa še tudi vsa ostala, ampak tukaj bi morali kar zelo hitro začeti in resno se lotiti teh stvari. Cel. Ne vem, jaz imam čudno občutek, da pri trdih delcih pa pri avtomobilskem prometu moče tega najmanj. Zdaj, če streljamo velike ptice, potem dajmo z pravim orožjem, če pa streljamo majhne, pa tudi vzamemo pravo orožje. In da rečemo bob, če je pri avtomobilskem prometu, jaz ne vem, zato sem popoln laik na tem. Mogoče nekaj. Koliko pa je, recimo, onesnaženja, če neki avtomobil pelje, dušikovih oksidov, koliko je CO-ja, koliko je NOx, koliko je recimo svinca
koliko je pa tem procent trdih delcev. Če je procent trdih delcev 20% ok, je potem nekje ravnotežno, če pa tega manj, potem mogoče ne streljamo s pravim orožjem, ker se pogovarjamo v glavnem o prometu. Jaz tega občutka nimam in mislim, da bi bila diskusija vsaj kasneje. Do zdaj, prosim, nadaljujte tako, kot ste mislili, tudi ste dobili besedo, da mogoče, če imate predstavljene te podatke, da potem kasneje poveste. Zdaj bi pa jaz dal naprej besedo naslednjemu prijavljanju, to je gospod Hano. Izvole. Kje je problem v Mariboru, pa v Ljubljani, pa v Novi Gorici? Jaz ne vem, kako to rešujejo v Rimu, v Münchnu, v Moskvi, kjer je na milijone avtomobilov vsakodnevno v eni Moskvi, pa zadeva ni tako sporna. No, ajde, Moskva, ja, Rim pa poznamo, ne, kakšna je zadeva. Zdaj pa kar naenkrat v Ljubljani, ki je v bistvu samo 100 000 avtomobilov in pa kar naenkrat problem, ki bi mogla država ustaviti zadeve, narediti ne vem kakšne poti. To me zanima, bom rekel, predvsem iz vašega pogleda, ker zadeve malo spremljate. Zadeve je pa treba koordinirano voditi in vlada resno pristopiti k tem problemu. Hvala. Hvala. Gospod ste? No, jaz skoraj ne verjamem, da je ta problem včeraj izbil, da smo na tako bombastičen način prišli v javnost. Jaz mislim, da ta problem je prisoten že dalj časa, samo da ga pri nas še nismo prezentirali pač na tak način, kot bi ga morali, ker se mi zdi še posebej, da bo relativno kratk čas do aplikacije vseh tistih ukrepov, ki jih bo treba. Jaz sem tiste stvari ničkega prečital, pa se mi zdi, da bomo morali zelo hiteti, da bomo lahko dosegli tiste zastavljene cilje. Popolnoma se strinjam s tistim, kar je rekla Alenka. Mi imamo javni potniški promet nekoordiniran, neurejen, časovno neusklajen. Jaz za okolje, iz katerega izhaja, si upam trditi, da si železnica in avtobusni prevozniki med sabo bolj nagajajo, kot pomagajo. Zaradi tega jaz mislim, da je skrajni čas, da bi tiste za to odgovoren, malo te stvari pregledal in koordiniral, ker mislim, da je tudi to eden od razlogov, da se ljudje, tu mislim na veliko populacijo od študentov naprej, ne poslužujejo v taki meri javnih prevozov, kot bi se lahko. Tako da zame je tisto zelo problematično. Tam v teh stvarih piše tudi, da naj bi to veljalo za delovni teden, se pravi od ponedeljka do petka. Če sem prav razumel, pa bi imel eno zelo tako mogoče, malo tudi provokativno vprašanje. Mi se pripravljamo, Nova Gorica problematična, mi se pripravljamo za graditev igralnice, nove igralnice, ali pa mega zabavišča, ki bo vsak dan v Novo Gorico pripeljala, če hočemo, da bo uspešno, še dodatnih 12 000 vozil. Recimo, pa 10, dobro, recimo, pa 10. Ja, to so številke za 4 milijone 400 000 gostov, mora toliko avtomobilov prejeti. Več kot po 2 let, ko so po 2 v avto, drugače so po 1. Jaz pa ničko ne poznam, ampak recimo, da je to 10, ne, kljub temu je na tisto obremenitev že veliko. Je pa res, če je to problematično samo v delovnem tednu, da se bojo ti gosti več ali manj skoncentrirali v vikende. Tiskrat jih bo pa 25-30 000, ne 10-12. Če bomo hoteli tiste številke doseči, če so tiste številke oziroma napovedi realne. Pa me zanima, ali je ta investicija tudi iz tega zornega kota mogoče problematična. Če je, prosim za vaše mnenje. Hvala.